Župan občine Apače Franc Pižmoht je na tiskovni konferenci predstavil investicije, za katere je občinski svet občine Apače proračun sprejel že decembra. V letošnjem letu bodo največ sredstev namenili cestni infrastrukturi. Za cestno infrastrukturo smo v letošnjem letu namenili poleg rednega vzdrževanja cest zimske službe 673 tisoč evrov za posodobitev določenih odsekov cest in pa za ureditev priključka na novo parkirišče v naselju Apače. Prvi projekt je posodobitev javne poti Novi vrh Vratja vas. Gre za odsek v dolžini 277 metrov. Širina asfaltne prevleke bo 3 metre in ta odsek je nekako vreden, finančno vreden, dobrih ali pa slabih 41 tisoč evrov. Drugi odsek je odsek ceste v Podgorju do domačije Pohorec. Dolžina tega odseka je 407 metrov in širina asfaltne površine, širina ceste je 3 metre. Ta odsek je finančno težak dobrih 65 tisoč evrov. Potem tretji odsek je tu v centru Apač, mi mu rečemo cesta domačija Matis. Gre za odsek v dolžini 130 metrov, širine 3 metre in v določenem delu te trase bo tudi parkirišče, kjer bomo pridobili nekje okoli 5 do 6 novih parkirnih mest. Ta odsek je tu v neposredni bližini slaščičarne Hamiti in prečka v smeri proti pokopališču. Ta odsek je težak finančno dobrih 32 tisoč evrov. Potem gre za obnovo ceste v naselju Stogovci gre od stanovanskega bloka ob regionalni cesti v smeri naselja Grabe do domačije Grün. Odsek je dolg 610 metrov. Glede na to, da pa gre za cesto, ki je tranzitna cesta v smeri občine Sveta Ana, je ta cesta nekoliko širša, kot so ostale, in sicer 3,5 metra. Gre pa za obnovo že obstoječe asfaltirane ceste, ki je pa pač trenutno v slabem stanju, tako da bo šlo za preplastitev te ceste in vrednost tega projekta je slabih 29 tisoč evrov. Poleg naštetega bodo uredili tudi novo parkirišče, kjer bodo poleg osebnih avtomobilov lahko parkirali tudi avtodome. Za izvedbo omenjenih del so na občini izvedli javni razpis za oddajo teh del, kot cenovno najugodnejši ponudnik pa je bilo izbrano podjetje GMV Weindorfer iz Turjancev. Kot izvajalec del bomo dela izvedli strokovno, kvalitetno, v rokih, v glavnem vse v skladu s pogodbo, ki jo bova podpisala. Dela bi predvidoma naj bila končana v mesecu avgustu. Upam, da bodo dela potekala čim bolj tekoče in pa želim še naprej uspešno sodelovanje. V občini Apače imajo v načrtu še nekatere druge projekte, ki jih želijo izvesti v tem letu. Poleg tega pa imajo prijavljen tudi regijski projekt, ki je hkrati tudi čezmejni v sodelovanju z Madžarsko. Nosilni partner v projektu je ravno občina Apače. Kot regijski projekt imamo prijavljeno kolesarsko pot. Gre za projekt zagotavljanja mobilnosti naših občank in občanov z kolesi in pa peš. Gre za odsek kolesarske poti od naselja Črnci do konca naselja Žepovci. Ta projekt smo prijavili na regijski projekt, kot sem povedal. Vrednost tega projekta je, mislim, da okoli 800 tisoč evrov, mislim, da je.
S tem, da računamo, da bomo en del tega projekta dobili sofinanciranega iz teh evropskih sredstev, s tem, da moramo za ta del pripraviti še projektno dokumentacijo in pa investicijsko dokumentacijo in zato bomo v proračunu zdaj z rebalansom proračuna zagotovili dodatnih 15 tisoč evrov za pripravo te dokumentacije.